No, tako jaz pa nisem več sama tukaj na skrini, obiskal nas je naš današnji gost, kot smo obljubili. Torej v naši družbi Martin Težak. Martin, lep pozdrav. Pozdravljeni. No, Martin, vi ste Belokranc, ne? Ja, tako so rekli. Tako mama so rekli. Je sicer Štajerka, oče je Belokranjec, tako da skupaj pa vlečejo na Belokranjce. No, torej nam je prav čas, da ste danes prišli v Ljubljani samo zato, da ste nas obiskali tukaj v studiu TV Golica, da boste malce poklepetali z nami in pa z našimi gledalci in pa gledalkami. Martin, povejte, s kakšnim namenom ste prišli? Ja, prišel sem predstaviti video spot, ki je nastal v produkciji TV Golica, tako da upam, da bo gledalcem všeč. Seveda sem z namenom počakal do tega časa, kajti zdaj TV Golica vidno po celi Sloveniji in sem to izkoristil. Res je. No, Martina mi je pred oddajo zaupal, da tudi sam še ni videl tega spota. Je tako, Martin? Ja, res je in kar malce se tresem, kako boste se no, skupaj izbali. No, vsi skupaj ga že nestrpno pričakujemo, a dajmo pa pred tem malce povedati, no, kako je bilo na snemanju, kje ste snemali? Snemali smo Metliki na mojem domu, v okolici, v starem mestnem jedru Metlike. Malo na vlaku, Bogdan Zalokar je bil glavni režiser, Sandra Puhar me je maskirala, non-stop. Naša maskerka. Tako. Bilo je zelo prijetno in fajn ekipa je bila na terenu, tako da sem bil vesel, da smo lepo delali. Skratka, ni bilo potem samo delo, ampak je bilo tudi malce zabave, ne, ob enem. Tako, vsega pomalo. Polno dobre volje, ne, potem gre se skupaj lažje. Dajte mi povedati, je bilo kaj taga nepričakovanga na spotu? Ja, vedno se kaj zgodi, ko ne planiraš pa to. No, take zgodbice so ponavadi nam najbolj všeč. Dajte nam kakšno zgodbo. Najbolj me je mantral prizor v postelji. Mogel sem namreč spati, igralec nisem, v Hollywood nisem zahajal, tako da sem imel, potem so me pa dražili, ne, da prizori iz postelje najdlje časa trajajo, ne, da ne vejo zakaj. Pa ste imeli kakšne statiste, kakšne igralce notri v spotu? Ne. Nikogar, kot bi se ne spavno. Mogoče je kdo naključno noter, ampak ne vem. No, pa se dajmo pogledati, ne, če je kdo naključno noter. Ste za to, seveda. Martin? Seveda. No, dejte, kar tam imate kamero, napovedati svoj spot. Gospe in gospodje, gledalci in gledalke, igra ljubezni. Thank you.
Tako, Martin Težak in pa Igra ljubezni. No, Martin, tukaj v tem spotu, zdaj smo si ga vsi skupaj ogledali, moram povedati, da ni izgledalo, da ste imeli kakršne koli težave. Ne v postelji, ne pri zajtrku, ne na vlaku, nikjer. Ja, lepa montaža, dobra montaža. Ja, in pa tudi odlično delo, no tudi naša režija pravi, da jim je všeč skladba, tako da pohvale za dobro delo. Hvala lepa. Martin, dajte mi povedati, kaj vam je bilo najljubše na vlaku snemati, v posteli, pri zajtrku? Mogoče res pri zajtrku. Aha. Za zajtrk sem se še posebej pripravljal. Včasih sem zelo dobro žongliral in sem jo potem zdaj nekaj let že ne. In sem treniral doma žongliranje z jajci. In hvala Bogu, da mi je žena nakuhala celo paleto, zato dosti jih je palo po tleh. Ja. No, vidite, pa je prišlo prav, ne? Tudi ta praksa. Je. Martin, dajte še predstaviti one dva fanta, ko smo videli v spotu. V spotu dva fanta. Katera dva fanta smo videli? Ja, ste igrali na harmoniko, a ste bili to vi v vseh treh različicah? Ne, ne, to so bile moje kopije, ja. Vaše kopije? Da. No, to sem hotela slišati, da so bile vaše kopije. Zato smo rekli, da je zanimiv spot, ne? Ja, res je. Dobro. Ja, zdaj povejte, spot so nekako predelala, ne? Vi ste pa tudi se lahko ponašate z enim nazivom, s kakšnim? Ja, naziv sem prejel leta 2010, naziv absolutnega svetovnega prvaka in ga še zdaj držim in kot kažeš, ga tudi letos ne bo, tako da imam nekako srečo po eni strani, kajti 3 leta me bo tako pripadal. Dajte malce na hitro opisati no, te občutke, ki ste jih doživeli leta 2010, ko ste postal svetovni prvak. Pa težko jih je opisati, je pa sigurno, če nekaj delaš, če si nekaj močno želiš, je to potem en tak neopisljiv občutek, ki ti ostane za vse dni, kako se temu reče. Ampak se, jaz pravim vedno tako, nagrada takšnega kova mora biti ena spodbuda za delo. Ne? Torej, moje delo se pričenja in ne končuje in nisem na vrhu, ampak probam iti vedno višje. No. Točno tako, to je treba vzdrževati. Ne? Tako. Je pa verjetno ta naziv vam samo ena taka pika na i, ne? Vsega vašega truda, ki ste ga vložili v vaše delo in pa v vaše vaje že leta in leta. Ja, res je, igram harmoniko od 8. leta. Za meno je nešteto ure, jaz ne vem sam, koliko približno. Vedno sem igral z veseljem, rad sem se vedno in vedno znova učil. In seveda, ko pride potem ena takšna nagrada, seveda je tvoj trud poplačen, mnogo je poplačen. Ne? Ampak pravim, ne? Treba iti naprej, iz tega čim več se naučiti, izkušnje pridobiti, kajti tekmovanja sem potreboval tudi za svojo šolo, katera je zdaj zelo v sponu, učenci odlično napredujejo in tudi ponosni so potem nekako, da jih uči nekdo. Recimo, z nazivom. Lahko v tem trenutku malce izkoristiva tudi, da če želijo kdo od naših gledalcev in gledalko vpisati svoje otroke ne, v vašo šolo, da jih lahko, kje se lahko prijavijo? Na spletni strani www.martin-tezak so vsi podatki za šolo, ampak zdaj le do septembra je malce odiha, kajti imam druge priprave, imam tudi koncert za izpelet pa en dogodek se tukaj v Ljubljani nahaja in je treba se pripraviti. No, to smo tudi ravno hoteli povprašati, kje se vas da videti, kaj pripravljate zdaj v bližnji prihodnosti? 30. avgusta nastopam v Ljubljani. Dogodek se imenuje Noči v stari Ljubljani. Spremljala me bosta tudi dva odlična glasbenika, Slavko Božič na kitari in pa Jani Lipičnik na bas kitari. To bo en dogodek, drugi je pa 29. septembra. Katerega vodim v svoji organizaciji. Belokranjcem zelo dobro poznan jesenski koncert, kateri je bil prvikrat leta 2010 in je bil res z dušo izpeljan ljudi, polna dvorana. Bilo je enkratno, občutki so bili fantastični in letos tudi pripravljam en poseben program, ki verjamem, da se bo ljudi dotaknil. No in ko bo program v polnem štartu, nas lahko ponovno obiščete pa ga malce predstavite. Z veseljem, pri nas z veseljem. Martin, predno se bova Mida poslovila, bova zdaj le še malce ukradla par minutk. In dejte povedati, oziroma jaz sem zasledila, da ste bili včasih tudi v enem ansamblu. Ja, včasih sem, najprej sem igral v duetu Martini. Smo se imenovali Martini, ne Martina, ker bi malo čudno zgledalo. Potem je to preraslo v 3 Martine
in na koncu ansambl Martini. Ampak ansambl ni več aktiven, jaz sem šel v eno drugo smer, torej ne v čisto tole komercialno, narodno zabavno, ampak želim predstavljati harmoniko malenkost drugače. Jaz sem mnenja, da pač imamo narodno zabavnih ansamblov veliko in je treba bolj spodbujati mogoče malo bolj komplicirano glasbo, klasično in tako naprej, prebujati neke nove občutke v glasbi. Ansambl Martini je bil pa zgolj, imena so bila zanimiva, kajti nastopili smo trije Martini, isto imenski Martin, Martin, Martin in pevka je bila Tina. Tako da je bilo zanimivo. No? No, nadaljujete pa sami, ne? Imate pa... Tako, nadaljujem samostojno pot, me pa, imam pa spremljevalno skupino, več fantov mi pomaga pri temu. Imam, no, dogovorjeno tako z Janijem Lepičnikom, pa Tomažem Zorkotom iz glasne šole iz Novega mesta na basu, potem Slavkom Božičem, ki je igral pri Zlatih muzikantih na kitari. Potem imam pa še enega dobrega belokranjskega prijatelja, Izidora Ivanoviča na bobnih, kadar potrebujem bobne. Tako da imam res dobre ob sebi glasbenike, ki mi je zdaj recimo mnogo lažje kot prej. Da je lažje, ne? No, to vašo ekipo se bo pa dal videti v Ljubljani, ne? To, kar sem prej omenila. Tako. No, v Ljubljani bomo trije brez bobnov. Ja, dobro, Martin, kaj pa še povedala našim gledalcem in gledalkam čisto za konec? Lepo se imejte. Kratko in jedrnato, ne? Ja, Martin, hvala lepa še enkrat za obisk v studio, da ste si vzel čas. Jaz mislim, da so bile te minutke kar dragocene, da smo mi marsikaj novega izvedeli o vas. Jaz vam želim še mnogo uspehov naprej, ko bo pa kaj novega, vas bomo pa ponovno kontaktirali in pa povabili, da nas obiščete. Boste prišli, ne? Z veseljem, hvala lepa. Tako, čisto za konec pa še enkrat. Martin Težak, tokrat pa s pesmijo Jesenska romanca.